Ameriška in britanska vojska sta v soboto v glavnem mestu Jemna Sani napadli 18 ciljev hutijevcev, ki so v tednih poprej neprestano izvajali napade na ladje v Rdečem morju. Na povračilni odgovor ni bilo treba dolgo čakati. Pomorske sile jemenske vojske so s pomočjo najvišjega izvedle posebno vojaško operacijo proti ameriškemu naftnemu tankerju v Adenskem zalivu in ga raketirale. Zračne sile so prav tako z droni napadle številne ameriške bojne ladje v Rdečem morju. Jemenske oborožene sile potrjujejo, da se bodo za obrambo naše države in našega naroda na ameriško-britanske napade odzvale z bolj natančnimi vojaškimi operacijami proti vsem sovražnim tarčam v Rdečem in Arabskem morju. Hutijevske upornike, eno od frakcij v jemenski državljanski vojni, ki poteka že vse od leta 2014, podpira šiitski Iran, čeprav uradni Teheran vsakršno povezavo takoj zanika. Cilji sobotnih napadov, ki so bili na 8 lokacijah, so vključevali skladišča orožja, brezpilotne napadalne letalnike, sisteme zračne obrambe, rakete, radarje in helikopter. Da so odločeni, so že prejšnji petek na zborovanju v Sani povedali tudi podporniki hutijevcev. Uporabili bomo rakete, drone in podmornice, da potopimo ameriške, izraelske in britanske ladje. Na to bomo izvedli mobilizacijo in šli v Palestino. Napad združenih sil so podprle tudi Avstralija, Bahrajn, Danska in Kanada. Gre pa za že drugi napad zaveznikov ta mesec in četrti, odkar so hutijevski uporniki od srede lanskega novembra začeli napadati trgovske ladje, ki plujejo po najkrajši vodni poti med Evropo in Azijo. Številne ladijske družbe so zato začasno prenehale pluti po Rdečem morju. Glavni razlog za napade hutijevcev je solidarnost s palestinci. Drugi način podpore Gazi vključuje operacije v Rdečem in Arabskem morju, Adenskem zalivu in ožini Bab el-Mandeb. Te operacije so v teku, mi pa jih bomo še stopnjevali. Doslej so hutijevci napadli že več kot 45 trgovskih ladij, kar predstavlja tudi veliko nevarnost za svetovno gospodarstvo ter regionalni varnost in stabilnost. Sicer v napadih ni bila uničena ali potopljena še nobena ladja, bi se pa to utegnilo zgoditi plovilu Rubimer. Po napadu so posadko evakuirali, v primeru potopitve pa grozi okoljska katastrofa, saj Rubimer prevaža 41 tisoč ton gnojila.